zakaj misliš, da si danes tu? Presenečenje je, sem še pa ne vem, kakšno. Kdaj pa si nazadnje odigral kak basket? Sanje. Ta teden. Pa če bi lahko izbiral katerega od slovenskih igralcev, s kom bi najraje odigral ena na ena? Sani Bečirović. Zakon. Si v redu? Super. Super. Ja nisem vedel prvo, kaj bo. Ko sem začutil, da je parket, se mi je malo začelo svitati, da bi mogoče lahko bila kaj košarka. Si pričakoval to? Ne. Misli, ne? Super. Mislim, on je bil kot vzor, ko sem bil še pionir, kadet, ti si njegovi prodori, pa tudi kot oseba je super. In je dober, se pravi si. Super, super. Ha? Lepo te videl. Da so me izvlekli iz Italije. Kako super. Si? Super. Se spomniš, 10 let nazaj smo se slikali, ko sem še bil tak, v Rogaški. Ja, sem še za Olimpijo igral. Bravo. Jaz sem zelo vesela, da je presenečenje uspelo. Mislim, da mi Dino ne bo preveč zamero, no, ker sem neki dni prekrivala resnico pred njim. Smo ti pripravili eno malo darilce. Odlično. Evo, žoga. Hvala. Tule je slikica. Dobro, torej, še preden ti pa vse to podarimo, bi pa rad videl, kaj Ati zna na parketu. Vse kako. Ajo, ajmo. Nisem hud nič na Tjašo. Super je spelala, svaka čast, no.